Они сейчас будут в Мэте ставить эту ряду новую, знаешь? Да? И Дамро там просто там. Кто? Дамро будет петь эту ряду. Кто такой Дамро? А, Дамрау. Хорошо, Дамро. А правильно Дамро? Я ее называю Дамро. Почему? Окей. Like this. Да иди ты в жопу. Я без жопы, тебя моя страшна. Так это все то же самое, понимаешь? Это как я буду точно так же переживать. Как Смотри, его Акулай здесь. Да, в этом фестивале. Я не знаю, это фестиваль? Да, фестиваль. Мюних-оркестр, нифига себе, Павел Ярый. Славянской филармонии какая-то Натали Виолончель. Не, ну слабоватый, конечно, фестиваль, ничего не скажешь. Какого хрена мы сюда приехали, я тоже не знаю. Сережа, а что они тебя спросили? В чем секрет русского? А мне, знаешь, что Я спросили? сказал, что Какие секрет сложности с 2004 года я преодолевала в Мариинском театре? Скажи, Лариса Александровна. Нет, я сказала, мне пришлось переспать с многими людьми в этом театре. Сейчас я приехала к вам. Откуда они эти вопросы? Выкакивают. А Это тебя спросили, Шамбаха. какая твоя партия? Да. Я даже не могу выговорить этот Петер Ферранец. Блин, какого черта я здесь делаю? Мне надо вот он хохол, самый настоящий, хитрожопый. Покажи. Вот, посмотри на это лицо. Ладно, прекрати. Почему мы за него все сдуваемся? Что такое? А у нас в этом фестивале нет? Кристина Апалась сюда приезжает. У нас нет в этом фестивале. Ну это не фестиваль, понимаешь? Мы-то не в рамках фестиваля, мы в рамках, Она какая не ну просто чтобы мы полюбовались этим его фестивалем. Фестиваль начинается с 28 числа, понимаешь? А мы сейчас у нас в рамках программы культурного обмена. Эммануэль Вийом, он был здесь директором этого фестиваля? Сережа, ты хоть бы очки протер, они все эти заляпаны. Началось, а? Дайте мне поспать, а? Что вы ко мне все пристали? Ты вообще тут единственная опера звезды из Санкт-Петербурга. Вот. Видел? Нет, это уже мушкетеры. Кто мне протрет очки? Спасибо. Мне здесь растает шоколадка вообще. Давайте быстрее. Слушайте, ну сколько может? Катя. Ириша. Ты видишь, как она плоха? Я очень плоха. Сядь, пожалуйста, сюда с нами. Подсказывать? Вот сюда. Не, Да садись к ну, ним сюда. Я справлюсь. Нет, вот сюда сядь, пожалуйста. Я тебя очень прошу. Да. Иди садись. Катя, подожди. Я сюда сяду? Не. Я не хочу вообще. Надоело. Я хочу Тут светилось. Я не хочу кушать. Я хочу спать. Да. Начни издалека. 70 с лишним лет назад, когда русские войска обходили Любляну. Я поняла, зачем мне это. Подожди, а где это по культуре-то дело? Кто? Я не понимаю, Что что такое здесь бейс? происходит. Саня, что ты на меня так не засмотришь? Я уже тебя не спрашиваю. Я лучше выгляжу, когда я улыбаюсь. Да? Ну, хорошо, как скажешь. А мы все время будем говорить, а об этом вам расскажет завтра Роман Бурбек.
И об этом поступление. Просто брутально. Как вино называется? Мой. Как? Мови. А. Мовия. Мовия. Я буду произносить. Давай. Да, обязательно скажи, ты разрядишь этим самым обстановку. А еще Да раз. она не накалена ни разу, слушай. Да, это Тут тебе все так кажется. отрабатывают, тут все отрабатывают бюджет, поверь. Ты сейчас раньше времени. Наши со своей Дело стороны, событий. а эти со своей стороны. Нет. А могла бы себя. За что мы будем благодарить правительство Санкт-Петербурга? С газом вода или нет? Почему нет? Хорошо. Я хотела у тебя услышать глагол Ты можешь сказать, за что... организацию. А ты можешь сказать, что я люблю благодарить правительство Санкт-Петербурга за то, что находит возможности устраивать такие встречи. Вот, красиво, как сказать. А Конечно. мне что сказать? Вот этот культурный мост, который протянулся между Тихо, ты Санкт-Петербургом... говоришь еще, подожди, ты сейчас скажешь, ничего, не удивишь никого, ничего, ты даже скажешь, повторишь. Вот давай вот ты вот так вот будешь говорить в микрофон. Давай ты. должен быть крепким и не разводиться, как в белую ночь. Никогда. Слушай, открой, пожалуйста, воду. Так, кто развалился в белые ночи? Разводятся мосты над Невой в белые ночи. А мне послышалось, развалился. Знаете, наша певица немножко глуха. Мы тут Мне кажется, пора венца. Месяц назад решили проехать под мостами. Посмотри, как они разводятся. А дворцовый удел не развелся. Что ж такое? Яйцами. Я ж тебя не ты узнаю. упал. Снегивая ночь. А почему я? Потому что у тебя синяки на лбу. Теперь ты, конечно, улыбайся, тебе больше идет. Ты лучше выглядишь. Да вот так вот сделать, надо вот так. Чувствую, сегодня уже напор на сайте будет не сидит. Зубами улыбайся. Может быть, мы просто посидим. Он уже снимает. Да что ж вас разобрало? Мне нравится Кто? Оля, сгоняй, спроси, когда начнем. Когда начнем, чего ждем? Скажи, у нас артисту надо репетировать. знаешь, какой бородатый? Ну, прям чтобы с бородой. Нет, ну, например, как у Юрца. Вообще интерес такой, мне сказали, что все, зал битком. Нет? А он самый большой. Нет, это не нормально. А вот это нет. А вот сам. Добрый день. А вы хотели... Давайте делать. Prego, chi è questo? Ja, ja, hier Tielen. Tielen. Dylan. Коллегам спокойно. Augustin. За. Augustin. От. Окей. Spoštovani. Kje je tam? Aha, dobro. Ну что, пора чинить. Ne more biti na dveh koncih hkrati. Меня зовут Тиляна.
Težko. Да, мы говорили. Very serious person. Да, VIP. You know? Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, pozdravljeni tokrat na prav posebni novinarski konferenci na posebnem dodatnem dogodku letošnjega Ljubljana festivala. Dovolite mi, da med nami pozdravim skoraj celotno zasedbo pevsko, ki bo nastopila jutri v Galasovi dvorani Cankarjevega doma. To so gospa Oksana Šilova, sopranistka, dobrodošli. Potem gospa Katarina Sergejeva, mezzosopranistka. Sergej Skorohodov, tenor. Gospod Roman Bordenko ni tukaj, ampak bo pa jutri na odru. In pa seveda gospod Urban Ocvir, ki je predstavnik društva Slovenija-Rusija, s katerim skupaj pripravljamo ta koncert in bo nekoliko več povedal tudi o samem ozadju. Jaz bi povedal samo to na začetku, da je ta koncert rezultat dolgoletnega sodelovanja med umetniškimi institucijami iz Sankt Peterburga, kot sta Marinski, Marinsko gledališče in pa balet Borisa Ajfmana. In da smo približno leto in pol nazaj, kot veste, podpisali eno pismo o nameri med Ljubljanskim festivalom in pa oddelkom za kulturo mesta Sankt Peterburg o sodelovanju na kulturnem področju v prisotnosti predsednika Slovenije gospoda Boruta Pahorja in pa tudi v prisotnosti gubernatorja Sankt Peterburga, gospoda, pomagajte mi prosim z imenom, gospoda Poltavčenka. Tako da sem vesel, kasneje je sledil tudi obisk gospoda Poltavčenka v mestu Ljubljana, no zdaj pa imamo tukaj lep dogodek, torej, ki je pa seveda povezan tudi z prireditvijo na Ruski kapelici v soboto. Nastopil bo še orkester iz Udin, torej gre za neko srečno naključje, da smo lahko združili na tej fronti, ki je potekala v prvi svetovni vojni, torej nastopajoče tako iz Rusije, kakor iz Furlanije in Julijske krajine in seveda koncert, ki se bo zgodil tako v Cankarjevem domu, kakor tudi potem v drugačni obliki v sami Kranjski Gori oziroma na kapelici. Zdaj bi pa, če dovolite, najprej predal besedo gospodu Urbanu Ocvirku, ki bo povedal več o vseh aktivnosti, ki se bodo ta vikend zgodile v povezavi s kapelico in sodelovanjem z mestom Sankt Peterburg. Prosim. Ja, če dovolite, bi vas najprej lepo pozdravil v imenu Društva Slovenija-Rusija. Lepo, da ste tukaj danes z nami. Društvo Slovenija-Rusija kot eden od soorganizatorjev spominskih slovesnosti pri Ruski kapelici je nedvomno počaščeno, da bomo letos lahko imeli tako čudovito glasbeno-umetniško darilo iz mesta Sankt Peterburg, tako v Ljubljani kot na sami spominski slovesnosti pri Ruski kapelici, to soboto. Kot veste, letos obeležujemo prav posebno obletnico, obeležujemo 100 let od konca Prve svetovne vojne in nazadnje je ta vojna zaznamovala vse nas, zaznamovala je evropsko in svetovno zgodovino in kot opomin in kot nek pomnik do danes stoji Ruska kapelica, simbol miru, kar je postala skozi vsa ta leta, kar pri kapelici obeležujemo te dogodke. Dodal bi, da je Ruska kapelica postala stičišče kultur, postala je stičišče narodov in postala je simbol sodelovanja, prijateljskih odnosov, toplih odnosov med Republiko Slovenijo, med Rusko federacijo, kar se kaže že vsa leta v obisku izvrstnih kulturnih, glasbenih ustvarjalcev ter seveda v ostalih delegacijah, ki prihajajo.
Letos smo tako še posebej počaščeni, da je z nami delegacija iz mesta Sankt Peterburg. Na rusko kapelico prihaja vicegubernatorka mesta Sankt Peterburg, ki je tudi organizator tega darila Društvu Slovenija-Rusija, vsem nam, vsem Slovenkam in Slovencem. Tudi mi sami vidimo to glasbeno darilo predvsem v luči toplih odnosov z Rusijo, predvsem pa z mestom Peterburg. Dejansko je uveljavljeno izrazito dobro kulturno sodelovanje. Želimo si, da bi ta koncert tako v Ljubljani kot ob sami spominski slovesnosti to sodelovanje še okrepil. Nenazadnje je to sodelovanje tudi plod dejavnosti društva, plod dejavnosti Festivala Ljubljana, številnih kulturnih inštitucij v Sloveniji. Omenil bi morda samo še sodelovanje med Narodno galerijo in med Peterburškim Ermitažem. Nedvomno pa je tudi to posledica obiska predsednika Republike Slovenije, gospoda Pahorja, v lanskem letu v Sankt Peterburgu. Poskušali bomo tudi letos to pomembno obletnico obeležiti v duhu miru, spomina, spoštovanja, kulturnega sodelovanja in menim, da je lepo, da združujemo tako pomembne obletnice skupaj tudi z rusko severno prestolnico, z ruskimi Benetkami in da se bo del tega dogajanja v letošnjem letu preselil tudi v Ljubljano. Zato smo seveda hvaležni tudi Festivalu Ljubljana, hvaležni smo vsem našim prijateljem, sponzorjem, donatorjem, nedvomno vsi skupaj ponovno vabljeni na spominsko slovesnost, ponovno vabljeni na koncert v petek v Galusovo dvorano Cankarjevega doma in vsem skupaj želimo en zares čudovit, prijeten glasbeni dogodek, ki zagotovo sega med vrhunce, bi rekel, letošnjega ljubljanskega festivala. Hvala. Hvala lepa. No, zdaj pa še predstavitev naših solistov. Naj povem, da bo program zelo, zelo raznolik. Od Glinke do Verdija, Čajkovskega, Puccinija, Offenbacha, Leharja, Straussa mlajšega in tako naprej, tudi Curtisa bomo slišali. Torej gre za res širok nabor opernih arij in pa tudi songov. Program so izbirali gostje, tukaj mi nismo sodelovali, tako da se bomo jutri seveda prepustili tej njihovi izvedbi. Zdaj pa prosim gospo Oksano Šilovo, da mogoče pove nekaj o tem programu tudi, hkrati pa seveda za prevod gospoda Tilna Augustina, prosim. Да, сейчас Оксана Шилова, может быть, вы расскажете несколько слов о программе этого концерта, который будет завтра в Доме Цанкаря. Добрый день. Как вы уже успели заметить, программа нашего концерта очень разнообразная. И от Глинки до Легара, Верди, Пуччини, Чайковский. Этим самым мы хотели показать, что все объединяет и искусство. И также у нас в концерте замечательный дирижер Питер Ферранец, это ваш земляк. Тут же оркестр из Италии, и мы из Санкт-Петербурга. Искусство объединяет. И я хочу поблагодарить правительство Санкт-Петербурга, которое организовало этот концерт и вообще все это мероприятие. Приходите на концерт.
Мы будем очень рады вас видеть. Okay, torej, dober dan. Kot ste videli, bomo jutri izvedli zelo bogat program z avtorji, ki so bili že omenjeni. Kar bi rada povedala, je to, da glasba združuje, obenem pa bi se tudi rada zahvalila torej Sankt Peterburgu, ki je pomagalo pri organizaciji tega dogodka in tudi pri organizaciji dogodka oziroma prisotnosti na Ruski kapelici in še enkrat povedala, da z glasbo združuje in povabila, torej lepo vabljeni, pridite jutri torej na koncert v Cankarjev dom. Hvala lepa, gospa Šilova. Sedaj pa gospa Sergejeva, prosim. Мы привезли вам очень обширный репертуар хитов классической музыки, который, мы надеемся, очень понравится публике. Я здесь не первый раз, и публика очень тепла и душевна, и всегда прекрасный прием, и мы надеемся, что и в этот раз мы получим удовольствие и отдадим себя, свои русские души, покажем свои голоса, и надеемся, каждый из вас, пришедший на этот концерт, получит огромное удовольствие, прослушав хиты классической музыки. Torej, pripravili smo in izvedli bomo same hite, klasične glasbe. Tukaj so sicer prvič, vendar do sedaj je bila publika vedno zadovoljna in ne dvomi, da bo tudi tokrat. Torej, lepo vabljeni in upajo, da bodo tudi tokrat navdušili občinstvo, da bo zadovoljno in lepo sprejelo njihovo ruske duše, njihovo petje v ruski maniri in da bo vse skupaj lepo in klasično. Spasiba. No, še gospod Sergej Skorohodov, пожалуйста. Любляна – это город с большой исторической музыкальной памятью. Здесь огромные музыкальные традиции. И мы рады быть одной из страниц вашей великой истории. Torej, Ljubljana je mesto z dolgo glasbeno tradicijo, z glasbenim spominom in veselijo se, da bodo del te zgodbe tudi oni. Я хотел бы пожелать этим дням Санкт-Петербурга в Словении превратиться в недели, месяцы, годы и десятилетия, чтобы нас связывала дружба как можно крепче и надолго. Torej, upam, da se bo to prijateljstvo, ta odnos, ki trenutno traja teh nekaj dni do konca vikenda, raztegnilo torej v mesece, leta in jih nas čim bolj krepko zvezalo drug k drugemu. В завтрашней программе будет очень много узнаваемых оперных арий, итальянских песен, дуэтов, и мы с радостью приглашаем всех жителей Любляны и окрестностей на этот, на наш взгляд, интересный концерт. Torej, program bo vseboval zelo znane arije, pesmi, duete, zato lepo vabljeni vsi poslušalci, gledalci na koncert, katere program bo, kot smo že povedali, bogat. У вас шикарная природа, прекрасное вино, Мовия. Да, я помню, я просто был здесь 6 лет назад, мы с Анной Нетребкой здесь Иоланту делали, концертное исполнение. И я влюбился в этот край и с радостью вернулся сюда сегодня. Torej, imate prekrasno pokrajino, odlično vino. Мовия. Seveda morje. In zelo zaljubil se je v ta
kraj, ta del sveta in se veseli ponovnega prihoda. Приезжайте в Санкт-Петербург. Pridite v Sankt Peterburg. Spasiba vam, gospod Sorokodov. Torej, vin je v Sloveniji še nekaj dobrih. Boste prevedli. In tudi upam, da jih boste lahko poskusili. Tako, ja. После концерта. Posle. No, tako, mi vam bomo seveda do konca te novinarske konference in predstavitve zagotovili tudi natančne programe, tako da boste lahko o njih poročali. Bi pa seveda rad povedal še to, da je to sodelovanje z ruskimi ansambli poteka že dolgo časa, ne? In spomnil tudi na to, da je ravno lani Valerij Gergijev dobil visoko državno odlikovanje od predsednika države, gospoda Boruta Pahorja. Tako da upam seveda in tudi jaz, tako kot naši gostje, da bo to sodelovanje teklo dobro še naprej. Zdaj pa samo še nekaj poudarkov drugih. Včeraj smo začeli s koncerti tega komornega ciklusa, kot ga jaz imenujem, v Viteški dvorani. Odličen koncert Gorana Bojčevskega je bil. No, danes trio Corrado Greco, klavir, Claude Horry, violončelo in pa Edi Weinest-Huise, klarinet. Gre za trio sestavljen, torej italijansko-švicarski, belgijski trio. Tudi tukaj. Potem v naslednjem tednu Sergej Krylov, Aleksandr Knjazev in Nikolaj Luganski. To so res tri zvezde klasične glasbe, skupaj v trio v dvorani Slovenske filharmonije. Pa potem 1. avgusta Nika Gorič, naša vzhajajoča sopranistka, Matej Šarc, Klaudija Rimani in pa Josef Francesko Palov z komornim godalnim orkestrom Slovenske filharmonije v Narodni galeriji, ponavljam v Narodni galeriji, ker je zanimanje tako, da smo koncert prestavili iz Viteške dvorane v Narodno galerijo. Potem ravno tako koncert 2. avgusta Lamento z Niko Gorič, Lano Trtošekim, Borisom Bizjakom, Tomažem Seškov ter komornim orkestrom ravno tako v Narodni galeriji, torej 2 koncerta tam. 6. avgusta tukaj recital pianista Vladimirja Mlinariča, potem se vrača v Ljubljano skupaj z komornim orkestrom, bo nastopil Dimitrij Sikovecki, ki ga vsi dobro poznate, odličen violinist in komponist. Potem 8.8. prav tako v Slovenski filharmoniji, zaradi zanimanja predstavljen koncert v Slovensko filharmonijo, klavirski recital Aleksandra Gadžijeva. Tako, na to bi vas rad opozoril in pa še potem skupaj z Sikoveckim tudi koncert z naslovom Ruski fotografi 9. avgusta. Potem imamo krajše počitnice, kot se temu reče, en teden ni prireditev in pa potem pa začnemo z finalom 21. avgusta z Borisom Eifmanom in od takrat naprej seveda veliko koncertov v Križankah, torej Vesna bo že v Križankah, sicer še brez strehe, ampak Križanke bodo že obratovale in potem tako naprej do konca, tja do 10. septembra, ko bo predstavljena kot zadnja predstavljena predstava Tomaža Pandurja Faust v ljubljanski drami. Toliko za enkrat. O akreditacijah ne bom govoril, ker vsi veste, kako to gre že. Vsi smo vam na voljo za še dodatna pojasnila ali intervjuje. Seveda za vas novinarje so vstopnice, če se še niste akreditirali, še na voljo. Zdaj pa, programski listi so tudi že tukaj, še kakšna informacija? 8. Ok, pa še Živa me je spomnila. Naslednja novinarska konferenca z Borisom Eifmanom bo 20. avgusta.
in potem spet čez en teden 27. avgusta in pa bomo videli mogoče tudi še kaj vmes, ampak te dve prav gotovo, pa 3. septembra seveda tudi, ko je tukaj koncert Gebau, ampak glede na to, da prihaja tudi Skala in gleda opera iz Genove in Nucci in tako naprej, bo tega prav gotovo še več. Ampak prva, torej, če si daste lepo, prosim, v urnike, 20. ob 11. Ne, smo rekli, 20. avgust ob 11. uri, bomo videli ali tukaj ali na Pergoli. Zdaj pa bi jaz rad prosil vse naše goste za eno skupinsko fotografijo, potem pa seveda ste vabljeni na kosilo. Hvala lepa. Pozabil sem, če so kakšno vprašanja. So kakšno vprašanja? Mislim, da smo bili kar izčrpni. Torej, dober tek, seveda smo vam pa na voljo v tem času še za dodatna pojasnila. Hvala lepa, spasiba vam. In še eno fotografijo, lepo prosim. Tako, hvala. Так, фотографию улыбайтесь, пожалуйста. Ne, zdaj le. Kaj pa nesli knjigo? Tukaj, da se krasivi. A lahko od spredaj?